Ma kaj ste praznovali? Prijeli smo zlato ploščo za naš projekt Naj pada zdaj dež. Tako da mi smo zelo veseli in si seveda to delimo, to ploščo delimo z vsemi, ki so nam pomagali in nas podpirali. Dobro, upam, da ste se lepo zabavali. Nocoj končujemo s pesmijo Foxy Teens in sicer je to predelava pesmi Elde Viler. Ti si moja ljubezen, naj vam v tem duhu mine tudi ves prihodnji teden do našega naslednjega srečanja. Lahko noč!